Lepo zdrav, dobrodošli v nov video. Začnemo s pucanjem kombija ob 6 zvečer, ker dva rudarja in... Ha? Kdo je dejansko v kombiju in dela? Ha, gremo like. Seveda, ženska puca. Šala, vsi lahko pucamo. Kakšen je kombi? Umazen. Umazen. A imaš uno palčko? Kje imaš uno palčko? Ha? Veliko je teh pa. No, to je bilo v tem not, v teh ventilacije za zrak tem not. Fajn, na kup dajemo te palčki, ja? A še eno imamo, fajn. Ha? Gremo like pa se naročit, ker bomo mi dva raka dobila. Zdaj ga nova, sam svega že, ker sva se v tem pelala. Je tu premog prevazil. Se zdaj ima dobre filtre, pa bomo dihali dober. Ha, živijo nov video, to je vse. Draga od spredi puca, jaz zadi tele je, da šteke so. O ja, led, lučka, dela zdedededede. In daš te odzadi, ki so, je, na ta je bil easy. In jih preč dajem, da bo takoj, pa bom pa še zalimo čez, pa pa še barva mogoče, ne, eh. Tukaj sem že, tukaj sem že, tukaj sem že, sam še to, uhuhuhu. Lep pozdrav, danes delamo manjše popravke, kaj je bila malo rja, tako da zbrusamo, namažemo in pobarvamo, tako kaj vse ostalo. Dobar dan. Danes je čas, ki gre to lavljale ven. Ker to je fora, da je to v bistvu ena stvar, ne. Te dva sedeža sta na eno narejena, ena stvar, tako da, če hočeš za to ven, možeš da to ven. Ha. A bomo videli, aj treba odrezati, ali bomo sam zamenjali z enim, bomo videli, kaj zdaj plan, ampak... To je presenetljivo easy, dat stran. Ne, sam tele vijake kljele, ima 4 kle, pa še 2 od spredi. Zelo prehiter. Pa mačka imaš, a ne? Tigor noš. Daj ga, tigor. Tigor, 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 tigor. Ključ 19 boš rabil, to je vse. Ja. Ne, Ja, pridem si. Eno roko šraufam, drugo imam pa tebe kljele, kva. En šrauf. Prdno je, zelo smrdi. Kozljav bom. Zakaj si prdno? Vse ne, prdi pa vse pa tkole. Oj, fajn. Hm? Ne ti je fajn. Prdunja. Si prdunja. Ter je vijaki preč in zdaj... To ni več stabilno. Znaš ter vijaki, ne? Nor. Živjo, nov dan je spet. To umazan? Čisto. V glavnem... Kle sem počistil, kakor vidite, lej, kak je lepo. Zdaj sem se odločil, da bom dal še tega dol. Tega moram tudi, da lahko od spod spucem. Me sem videl, kak je bilo kle v stran, sem si rekel še tu dol, ne? Ja. Jaz imam problem z več osebnostimi. Pol kar eno drugo nareče začne govoriti. Olej, sedeš brez stojala. A ja, pa klele gor. Se je že stopil, dober. Kar zaledenil. A ne, se je malo je še letka klele. Ja, no pač. Uno prot kondenzo imam zdaj v sobi in ne tukaj, tako da... Malo se nabera kondence, bomo kmalo zasidral. Ključ 18, ključ. Aha, jau, okej. V prve. Ta ni bil sploh zategnen, fajn. Ja, a to sem že rekel, da sem to tudi popravil. To je tudi popravljen, sam vede 40, sem kle noter na brizgu in se nič več ne zatika. Ha? Super. Danes sem zelo dober paket, pričakujem. Ali pa čist easy, mater, pri tem jih tle sem pa skor dušo spustil, kaj en mi spustil. En vijak. Ja, ušel, bananjev. Ja, danes sem paket pričakujem, diesel, grelc, poln battery pack, power pack. Ona, ki nimaš akumulatorja pa pretvornika, pa ki je vse v enem. No, bil tako močen, bo bil pa vsem dosti dober. Ampak več v tem v drugem videu, ste razumeli? Ja, celo ena firma me ima rada. Velik vijak ven. Ja, svijači. Au! Ja, ta stol ima kle tole, ročkico. Vidiš pa ta stol ima kle tudi lukno. Ma se vidi, ta lukna to je za ročko. Vidiš, ko bo lahko ta ročka, pa ta bo imel lahko ročko. In prehod, ha? Kakšno udobje kle delamo, Madonna. Bom da lahko Airbnb ta kombi, ha? Jaz kom predelil, vi ga v te pa najemal. Neomejeno darja. Pa si jim pa novega kupil. Ura pa ne. Dva šraufa, dve matice, pa je stol dole. Matice. Pa ta metla sam razpada.
Zdaj, ta del bi tudi lahko bil. Samo malo. No. Na. Bonk. Tuk, da ma odprem, da laži spucam. Je, vidiš, to sranje kleno, tlej to. Uf, prej in potem, lej v sekundi. Zakaj je to s prsti čist? Njam, njam. Njam, njam, olej, Bartok, lej, Bartok, Wow, in čudežno je ta stol zdaj noter in je noven. Wow. Čudežno, ne vem. Mamo še vedi 40. Kje se to na šprica? Je moj vprašanje. Okle, da. Vedi 40 za zmago. Že bolj dela. Ja. Imo ga še klele, le? Vidiš, tale ima obol švoh, ga moramo nekaj zdrmeti. Vidiš, ker... Okej! Vidiš, kaj je tala... Ročna je priklopljena na tega, tako... Ne bom se s tem, ne, to bom... Ne, se bi se dal izi, ne bom dal dol, ne. Gledaj, v rudniku je mrzlo. Ja, nič ne bom pa nazaj zašraufal, pa sam tako malo spucu, žal. Ne bi se zdaj s tem hvala, res ne. Kukr da nič nisem delal, v bistvu. Pa je, pecem. A ja, kva pa to, čakaj. Da te odšraufam. Okej, vidiš ta stojal, imam jaz GoPro. In sem ga pustil zvečer zuni, v tem kombiju, in... Lahko zdaj na roko. No, lahko, vidiš, to se zgodi. Lim je sam popustil, bom pol probil za limat, ja, fajn. To cen stvar pa ne dela v teh delovnih razmerah, veš. Ta maček uživa tukaj, ne, ja, priden. Aha, vidi, zdaj pa še ta devči, skuk je lepo, zdaj da mu pa lahko banane od spod, ali pa le kuk je placa, Madonna. Wow, in je spet wow, usran. Zdaj moram pa to dol izvradati, ker ne vem kaj fora sploh. Ja, nič ne, danes bo malo bolj krajši video, ampak vseeno upam, da ste uživali. Naslednjem video bo pa velik daljši, pa unboxing bo par darilcem dobil, tako da ho, kmalo pride. Ja, upam, da ste uživali ta video, like, naročite se 1 euro na mesec, če hočete join kanal. Podpora za kombi življenje. In ja, se vidimo v drugem videu, kjer nam bo toplo, ha, namig, haha.